Ena prava, cela ordninga. Oli naredba cerkovna stoji nrveč v štirih ličeh ali štukih. Nr poprej, da se ta cela Božja beseda, tu je ta postava, te zapovedi in v ta evangelij tim ljudem v te cerkvi očitu, prav in v zastopno pridiguje in v deseti sveti zakramenti, ta sveti krst, ta sveta večerja Kristuseva, prav dile in v jemlo. In v desetu pravu pridigane za veliko šaca drži in ohrani po vsem krščanstvi. Zakaj Bog je od začetka to svojo šego in v volo v ti njega postavi in v tim evangeliju tej cerkvi dajal naznane. In v hoče tako skuzi in v s takim pridiganem po njega veliki dobruti in v milosti za volo svojega ljubiga sinu Jezusa Kristusa sebi eno cerkov iz vseh žlaht ljudi ukupe zbrati in upripraviti, da njega prav spozna, česti, hvali, na njega kliče, moli in v denemu v pravi pokorščini zvestu služi. Smo v pričakovanju prihoda Trubarjeve crkovne ordninge. Crkovna ordninga je eno od najpomembnejših del Primoža Trubarja. Gre sicer za kompilacijo več tedanjih cerkvenih redov, ki pa jih je razširil skor 25% svojega besedila. Tako je dejansko nastalo neko povsem novo zaokroženo besedilo. Gre za eno od prvih knjig, napisanih v visoki knjižni slovenščini, ki so bile dejansko namenjene elitnemu izobražencu. Ni bilo mišljeno, da bi crkovno ordningo brali neizobraženi ljudje, ampak je bila v prvi vrsti namenjena izobraženim pridigarjem oziroma duhovnikom. K četrtimu. Ta cerkev mora tim suseb eno lastno gvišno blagu imeti, s katerim se imajo ti pridigari in v ti vučeniki v njih šulah, bozi šulari in v ljudi omisliti in v gori držati, kakor od tega sam Bog v dosti mestih v tim svetim pismu zapoviduje. V tistem času so papir izdelovali ročno iz izjemno kvalitetnih materialov. Za razliko od novejšega papirja, ki je izdelan iz lesa, je ta papir bil izdelan iz krp. To so bile konopljene lanene krpe, ki so jih stolkli in izdelali tako imenovan ročen papir. Ta papir je zaradi tega, ker so zelo kvalitetna vlakna, izjemno dobre kvalitete, kot vidimo tudi na tem knjižnem bloku. Torej, največje poškodbe, ki jih lahko utrpijo te knjige, so predvsem zaradi rokovanja ali pa neprimernega hranjenja. Recimo, če je knjiga hranjena na previsoki relativni vlagi, lahko začne plesneti. So pa to organski materiali, ki sčasoma propadajo. Zato je izjemno pomembno, na kak način jih varujemo, na kak način jih hranimo in tudi seveda, na kak način jih razstavljamo. Pogosto se ravno največje poškodbe knjig zgodijo v času, ko se postavljajo razstave. Namreč neprimerno rokovanje, neprimerno podstavljanje, recimo knjig, vemo, da so to stare gospe, lahko rečemo, ne, tako kot je treba starejše ljudi podpreti za palco, je prav tako potrebno knjige nekako na nek način podpreti, zaradi tega sami materiali niso več tako elastični, kot so bili v nastanku. Torej, pri nas na oddelku za vsako tako knjigo starejšo izdelamo podstavek, da knjiga ne trpi v času razstave. Torej, pri samih razstavah je izjemnega pomena tudi, da je v razstavnem prostoru primerna relativna vlaga, temperatura in svetloba. Ne, vemo, da pri cerkveni ornongi so platnice iz pergamenta, se lahko ta naguba ravno tako začne plesneti in tudi pri povišani relativni vlagi se pospešijo kemijske reakcije razgradnje papirja.
v tem novem testamentu sam Kristus govori, da slednji delovec in služabnik te cerkve je vreden svojega lona in obljubuje velik lon vsem tistim, kjer le en trunk vode enimu pridigarju podade.